Zdaj, mi tisto, kar skušamo narediti z temi našimi intervjuji, je tudi razbiti to neko predstavo, ki skušajo razširiti, da imamo neke žerjaviste, ki so v bistvu stavkajo za neke svoje privilegije, medtem ko žerjavisti nenehno govorijo o tej povezanosti v delovnem procesu, o tem problemu, na kak način se je delovni proces začel organizirati, ki pravzaprav načenja zdravje in varnost delavcev, vseh delavcev v Luki Koper. A lahko mogoče malo opišeš ta problem? Ne vem, mi, ker smo nekje recimo nastopili na delu pred 10-11 leti, ne, smo imeli majhno število recimo pogodbenih delavcev, ne. Dela bilo veliko, stroje smo imeli malo, ne. Smo se naučili recimo delati hitro, ne. Potem so v bistvu začeli na veliko zaposlovati naši strojniki, so šli v pokoje in tako dalje, recimo šoferji, fizični delavci, vemo, da jih niso že dolgo let zaposlili Luka Koper, ne. So začeli prihajati drugi ljudje, ne. Mi smo jih zmeraj gledali, kot da so neka nevarnost za nas, ne. Ko bi rekel, da nam bi vzeli kruh in tako dalje, ne. Dokar enega dneva se nismo tudi malo zavedali, ne, da v bistvu so naše delovno okolje, ne. Smo ostali sami na žerjavih in v bistvu 3/4 drugih storitev so delali pogodbeni delavci. In je bila že toliko velika fluktuacija, da iz meseca v mesec so prihajali novi ljudje in non stop si govoril eno te isto, nobeden ni poslušal. Bolj, ja. Bolj obremenujoče, ne. Dokar enega dneva smo ugotovili, da je krega se brez veze, ne. Nekdo drugi je odgovoren, recimo, za enega človeka, ki ni sposoben delati, recimo, stroje ali pa s kamionom, ne. Bi mogli biti v določenem pogoji, isti tak pogoj bi mogel biti, kot je bil za nas, recimo, kadar smo prišli, ne. Počasi, uvajanje in tako dalje, ne. Skratka rečeno, človek danes je prišel, jutri je bil že na stroju, ne, na kamionu. Ni imel nekega normalnega postopka uvajanja, ne. To je bilo 24 ur, ne. Ljudje so upravljali izpite, so vozili vsa izpite, recimo, iz bivših republik, ne. So šli dol, vemo, na dopusta, so prišli nazaj, so imeli že izpite za strojnika in tako dalje, ne. Ne vem, jaz tega nisem videl. Smo jih gledali tako, ko neko nevarnost, ne. In zdaj se do tega niso slovili. V bistvu niso. Tam smo gledali zadaj. Z naše strani gledamo niso. Skratka, in to je potem dozorelo in zdaj pravzaprav, ok, čeprav gre za dve ločeni, tehnično gledano zgodbe, ampak vendarle je zrasla neka solidarnost. Zrasla je med nami, ne. Med nami, ki mi smo skupaj delali, ne. Eni smo učili druge, ne. Jaz tudi dosti krat se naučim, recimo, ti pove kak šofer, ne. Daj bolj počasi, daj tisto tam, ne. Ker delo žerjavista ni samo dvigniti in številke, ne, tudi spremljati okolje, ne, biti v kontaktu z ljudmi in vse. Poveš svoje, kaj ti, recimo, kaj ti odgovarja pri delu, ne, tako da te tisti na kamionu zna spremljati ali pa na stroju, ne. Ok, za ta zadeva, skratka, tako ne vem, outsourcing, to že zdaj traja, kaj, skoraj 20 let, da bomo videli, ne. Kdaj so recimo na zadnje zaposlili nove delavce v Luki Koper? Zdaj, na zadnje nove smo dobili, evo, včeraj. Naše žerjaviste, ne. Žerjaviste. Evo. Ampak recimo te dve tretjine drugih aktivnosti, ki to je zapravo? Je že v bistvu začelo izumirati v Luki Koper, ne. Kot so delavci, kot so strojniki, ne. V bistvu jih je malo, ne. So večinoma starejši ljudje, ne, pred penzi. In določeni ljudje, ki v bistvu se niso čutili sposobni biti na žerjavih, ne. Ker so recimo med uvajanjem, so zaključili, da ni za njih in so šli na stroje, ne. Zdaj seveda, kot žerjavist, tudi recimo greš pred vrata Luke Koper, ne, in v bistvu si z temi delavci pri IPS, ki so zdaj na protestu. Vse so moji sodelavci v bistvu, ne. So ratelji, so ljudje, ki jih gledam že 10 let, določeni, ne. Pa da je to v nekaj.
In tu me je tudi, vidiš, praktično gledaš tudi strani na varnost, tudi samih njih, ne? Ker so določeni, ki so že, evo, fantje, bi rekel, so boljši tudi določeni od nas, ne? Na določenih strojih. Ne? Ker mi smo večinoma po žerjavih, ne? In recimo nakladači in kamioni bolj malo, ne? So dosti boljši od nas. Ne? Tako da v bistvu je del delovnega procesa so. Ne? Ker spet, vam pravim, ne, toliko ta fluktuacija so določene obremenitve. Ne? Zmeraj novo uvajanje, novi ljudje, non stop govoriš eno te isto, ne tam, ne tam. Moraš trikrat bolj spremljati ljudi, kje so. Ne? Vemo, da so nam začeli, recimo tudi kader delovodi so nam začeli krčiti. Ne? Ljudi, ki so bili odgovorni za svoje skupine. Ne? So jih enostavno na določenih terminalih so jih eliminirali, da nimajo kaj delati. Samo so jih eliminirali tisti krat, recimo, ker smo imeli malo dela, ne? In ker so že ustvarili eno skupino delovnih ljudi, ki že praktično ne rabijo nekoga, da jih vodi. Ne? Samo zdaj v povečanju dela, ne? Takega človeka ga nujno rabiš, ne? Ki te razbremeni določeno delo. Ne? Da ne rabiš ti misliti, ki je. Prvi so ta racionalizacija dela in proizvodnje v Luki Koper, ki se jo gre uprava Luke Koper, je popolnoma kontraproduktivna. Z mojega stališča gledano ja, ne? Ker potem spet to delo v delovodje so besli nekomu drugemu na breme. Ne? So bili disponenti, ki so bili zadolženi recimo na ladjah ali pa skladišniki. Ne? Ker človek vemo, da ne mora biti na dveh krajih istočasno. Ne? Torej nekdo ali je na ladji ali je skupino, nekdo mora prevzeti tisto skrb šekel za delo, za če novo v delovnem procesu. Ne. Tisto skrb je zmeraj imel nekdo, ki je bil recimo več časa v podjetju. Ne. Torej, rešitev je, na mesto, da se vzame drugega delavca, recimo pri EPS, kot sovražnika, v narekovajih, je da se zahteva enako plačilo za enako delo, skratka neka egalitarno zahtevanje. V bistvu, ja. Tudi strani firme gledano, ne? Če imaš že človeka izučenega, ne? Ki praktično so naši stroji, smo jih mi učili delati, ne? In spet zaposlimo recimo nekoga odven, ne? In tiste jih ponižujemo, ne? Pak so ljudje, ki svoje delo vejo opravljati, ne? In dokaj korektno.